Me prav zanima, koliko je še voznikov, ki ne poznajo znamke Cupra. Formentor je njihov daleč najbolj uspešen model, mogoče to pomaga, če niste takoj vedeli, katero znamko mislim. Verjetno je tudi najmlajša znamka, ki jo poznam, ker je nastala šele leta 2018. Ja, toliko mlada in zato, ker kriči od mladostne razigranosti in športne navihanosti. In seveda se pri avtomobilizmu uspeh meri v številkah. V manj kot 6 letih so dobavili že skoraj 600.000 vozil, torej je ta v bistvu zelo nična znamka, zelo uspešna. Nekaj. In kaj narediš, če si uspešen? Ja, gradiš na tem in ponujaš nove, boljše izdelke, da bodo kupci še bolj navdušeni. Sam sem v Madridu na svetovni premieri prenovljenih modelov Leon in Formentor. Seveda, prvi model že poznate od španske znamke Seat, ki je Cupra ustanovila, tako so bili poimenovani nekoč njihovi najbolj športni modeli. Formentor je pa ekskluzivno samo Cuprin model in zato verjetno še toliko bolj priljubljen. Že mi, ko smo ga testirali, smo bili vedno navdušeni nad izgledom, ravno prav visoko karoserijo, torej ravno prav nizko, da se avto še vedno dobro pelje, obenem pa pač je malo višji, da sledi trendom, ko vsi hočejo višje avte. Odlično smo ga ocenili tudi na velikem primerjalnem testu Prima in kar nekaj kolegov in znancev me spraševali po njem, ko so se odločili za nakup, pa sem jim samo pokimnil, da svojo izbiro ne bodo niti malo zgrešili. So zadovoljni? Ja. No, Formentor. Samo lani so jih po vsem svetu prodali več kot 120.000, kar je res lep uspeh za novo ustanovljeno znamko in posebej razvit model. Letos spet dosegajo rekorde, zato je tale prenova prišla ravno v pravem času. In kaj je novega? Logotip je zdaj na pokrovu motorja, matrični LED žarometi so trikotni in maska je veliko bolj agresivna. Tudi zadnji so luči trikotne, logotip pa je zdaj osvetljen, da je še bolje opazen. Znotraj je sredinska konzola drugačna, sedeži pa so oblečeni v prevleke, ki so 73% izdelane iz recikliranih mikrovlaken ali pa so iz ekološkega usnja. Tukaj je zdaj večji 12,9-palčni osrednji zaslon z osvetljenim drsnikom in novost v ponudbi je še hud audio sistem z 12 zvočniki znamke Sennheiser, ki jo tisti, ki se ukvarjamo z zvokom, kar dobro poznamo kot vrhunsko, a ne? Tudi pri pogonu so novosti, najbolj zanimiv je itak nov 2-litrski bencinski turbomotor TSI z močjo 245 kW, to je 333 konjev, ki sem ga že vozil na novem Audi S3 in ga lahko samo pohvalim. Sploh, ker je povezan še z razdelilnikom navora, da je prenos moči na podlago optimalen, zavore pa so akebono. No, to je kombinacija, ki jo pričakujem od Cupre in ki jo morate nabaviti. Ne TDI-ja, čeprav bo tudi v ponudbi, pa tudi osnovni 1,5-litrski bencinski TSI bo še naprej. Marsikoga pa bo premagal e-hybrid z močjo kar 200 kW, to je 272 konjev in električnim dosegom več kot 100 km, pa s polnjenjem do 50 kW na enosmernem toku. Evo, zdaj sem samo statično govoril o vseh novostih, naslednjič jih seveda v Lanovcih zapeljamo, da iz prve roke povemo, zakaj nam je znamka Cupra všeč. Je pa jasno, da se stvari res lotevajo drugače kot ostali. Evo, na tej premieri, kjer nas je 450 novinarjev z vsega sveta, so predstavili še svojo samostojno oblikovalsko hišo Cupra Design. In ta ne bo skrbila samo za promocijo avtomobilov, ampak tudi pri oblikovanju ostalih izdelkov, ki so drzni in nevsakdanji. S komarkoli, ki bo mislil enako kot ta kreativni tim. Evo, tukaj je že en primer. Znamka trajnostnega nakita iz Barcelone s svojimi zapestnicami in prstanom Welcome to the Tribe. Pa studio za oblikovanje svetil z lučjo Dipping Light. Ko so ustanavljali znamko, je bila zelo zanimiva filozofija, ko so sledili temu, da če izgleda znano, gremo od začetka, ali pa če je vsem všeč, pol že ni v redu. Zanimivo, ja. V glavnem, novi modeli bodo pa pri nas že poleti, tako da, če tudi vas zamikali, zdaj veste. A se meni zdi, da si ti prav drl v tem prispevku? Sem se, stari, ker sem še sebe komi slišal, to, ker je bil na glas muzika. Aha, briga ni za prispevka, glavno da je žurka, ne? Ne, ful so se potrudili, res je bil tak velik event, DJ, ki se je totalno uživela noter. Kaj vas gari brez? To je bil resen event. V glavnem, ful velik novinar iz celega sveta. Sem pa delal do, mislim, da 1:30 po noč. Se je videlo, da na določenih delih si že imel kar zdela na faco, ja? Ja, se imam vedno. Ja, premalo spiš. Če škoda cajta za spanje.